Te dober večer sem skupaj na Trubarjevi domačiji. V veliko čast in veselje mi je, da vas vidim v takem številu. In bom za začetek kar prebral nekaj, kar je v scenariju pisalo, da če bo dovolj ljudi, povej, če ne, pa ne. Z nami je veliko legenda. Z nami je že več kot 40 let. In v zborniku, ki je bil izdan pred približno 20 leti, ob 20-letnici Trubarjeve domačije, je pisalo takole. Ko je imel samostojno razstavo v galeriji Skedn, se je tako trlo ljudi, da jih je polovica ostala zunaj. No, nekaj podobnega se dogaja tudi danes, skratka veliko svojega žmohta ne izgublja. Res, da mogoče ekipa ni tako mlada, kot je bila včasih, ampak je pa srčna. In ta galerija Trubarjevi domačiji najbolj potrebujemo. Predvsem zaradi tega, ker imate nekaj že za sabo in boste lahko tudi povedali tehtno in z argumenti, da Trubarjeva domačija prinaša življenje v te konce, da prinaša kvaliteto ustvarjanja in da se to premalo sliši v slovenskem prostoru. Skratka, imate nalogo, da današnji večer spromovirate tudi v svojem okolju in tudi, če poznate koga, ki ima kakšno odločevalsko možnost, da mu tudi prišepnete kaj v tem smislu. Tako, naš osebni prijatelj Veljko je ponovno z nami. Tle imam zapisano, da je bil osebni prijatelj ustanoviteljev Trubarjeve domačije, Jože Centa, nedavno pri Inuli slikarni, njegov kolega, naš prijatelj, moj oče, s katerim sta bila tudi dolgoletna prijatelja, Miro Samsa in še nekaj jih je, ki so leta 1986 uspeli zgraditi tole, kar imamo zdajle. Mi vsi, ki sem hodno, to zelo spoštujemo, oblast malo manj. Tokrat se bom zdržal komentarjev, kako naša slovenska vrhuška obravnava Trubarjevo domačijo, ampak spomnite se, kaj sem vam povedal pred par minutami. Povejte jim svoje in prej bomo uspeli s svojimi idejami tudi na institucionalnem nivoju. Veljkota sem spoznal prvič, ko je leta 86 tamle z nekimi mladimi puncami neke črke risal po stenah. To so bile hčerke, takrat so bile zelo primerne za ogled, bom rekel, in mojim letom tudi. Ne vem, kako je zdaj, jih že dolgo nisem videl. Ampak hotel sem to reči, ne. 40 let približno so tam neke poslikavce gor, še zmeraj so brez problema popolnoma enake. Pa tudi pravopisu še drži. Še to pravopisno. Zdaj pa pogledajte razne stavbe, po 20 letih so v Rasulu in tako naprej. Skratka, izjemno delo v pravem trenutku. Da pa ga ne bom preveč hvalil, Veljko je med drugim že ne dve leti tudi član strokovne komisije, moram prebrati, za izbor razstav na Trubarjevi domačiji. To je verjetno eden največjih uspehov, namreč ni težko razstavljati Pariz, v Ljubljani, kjerkoli, ne, ampak biti v strokovni komisiji za Trubarjevo domačijo. Veljko, vsake čast. Seveda sem, da noste zdaj mislili, da je ta razstava posledica tega, ki je sam sebe izbral. Ne, ne, to je objektivno in si to tudi zaslužil. Jaz sem se zdržal takrat glasovanja zase. So drugi bili. Bomo pogledali zapisnike in bomo to reagirali. In še velik uspeh, ki pa se mu moram jaz osebno zahvaliti tebi, ne. Velik uspeh je, da ti je lansko leto uspelo prodati sliko celo meni. Okay. Hvala lepa, to je bil tak strokoven uvod v Veljkotovo prisotnost. Zdaj pa dejansko predajam besedo naši kustosini oziroma umetnostni zgodovinarki, ki je dejansko odgovorna za izbor tehle naših prireditev, Marjani Dovšina Delač. Zdravljen je seveda še naša Barbara, ki je kustosina Trubarjeve domačije. To je ta
trio, ki skrbi, da je tukaj živahno in da je tukaj kvalitetno. Prav. In že od samega začetka je pravzaprav povezan s tem prostorom, tako kot je že malo namignil Matjaž. V začetku 80-ih let ali pa ne, v sredini 80-ih let, ko se je urejala Trubarjeva domačija, je že imel prste vmes pri ureditvi spominske sobe, torej pripravil je poslikave za na stene. Na eni strani so to risbe krajev, kjer je Primož Trubar živel in deloval, na drugi strani so to prepisi pasaž iz Trubarjevih književnih del, iz pač njegovih knjig. In vse to se seveda še danes zelo dobro drži, kar gre verjetno pripisati temu, da je Veljko Toman tudi zelo dober restaurator in ve, kako se ti materiali tehnološko obnašajo na dolgi rok. Poleg tega se je že od samega začetka tukaj udeleževal tudi likovnih srečanj, točno teh, ki jih je ustanovil Jože Centa in potekajo že več kot 40 let čisto vsako leto zapored. In tudi lansko leto, junija, smo se lahko družili v Starletih, kamor je Veljko prinesel v svoj material, štafelaj in tam potem pred našimi očmi tako rekoč ustvarjal svoje umetnine. No, glede na dosegljivo literaturo, zapise, sem ugotovila, da je Veljko Toman tukaj imel že dve samostojni razstavi, popravite me, če je morda bila še kakšna več, ampak prva je bila zagotovo leta 1989 in druga leta 1993. In lansko leto je tukaj na Rašici izvedel tudi eno krajšo slikarsko šolo za ljubiteljske slikarke in slikarje in tudi to so seveda obiskovalci zelo pohvalili. Tudi to je že povedal Matjaž, da je veliko član naše strokovne komisije, v njej se vsako leto res sestanemo, pogledamo vse predloge, ki pridejo od umetnic in umetnikov, ki bi radi tukaj razstavljali in potem iz tega izberemo vsakoletni razstavni program. Vse seveda želijo, da bi obiskovalcem ponudili čim bolj avtentičen stik, s čim bolj kvalitetno umetnostjo in tukaj zagotovo veliko ena taka res trdna opora. Tako da najlepša hvala. Seveda, ne, glede na to, kar sem vam do sedaj povedala, je primerno ali pa kar nepogrešljivo, da njegovo 80-letnico obeležimo, proslavimo tudi tukaj samostojno razstavo v tej galeriji Skedenj, s katero je tako tesno povezan. Je pa to samo ena v nizu več jubilejnih razstav, ki se bodo leto še zgodile. Kako in kje ga boste lahko spremljali, pa vam bo lahko povedal kar sam ali pa ga poprašate malo potem na tem neformalnem delu današnjega odprtja. No, zdaj, preden se usmerim na koncept razstave pa na ta dela, ki tukaj visijo, je verjetno primerno tudi, da malo osvetlim avtorjevo življenjsko zgodbo, ki je zelo bogata, impresivna. Rodil se je leta 1944 v Splitu, ja, sem prav povedala, dobro. Ampak je že srednjo šolo obiskoval v Ljubljani, to je bila srednja šola za fotografijo in oblikovanje, jo zaključil. Upisal potem študij na pedagoškem oddelku, na likovnem oddelku pedagoške fakultete, takrat verjetno še akademije, to zaključil in nadaljeval študijem slikarstva na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani. Ta študij je seveda uspešno zaključil pri profesorju Maksimu Sedeju, ampak tukaj se njegova pot ni končala. Upisal je še podiplomski študij restauratorstva in ga zaključil pri profesorju Mirku Šubicu leta 1975. Takrat je dobil tudi naziv restaurator specialist in za svoje zaključno delo prejel prestižno študentsko Prešernovo nagrado. No, že takrat se je zaposlil v Mestnem muzeju v Ljubljani in tam ostal vse do leta 2006. In če ste mislili, da se takrat zanj začel počitati, to seveda ne drži, a ne? Začelo se je samo eno tako novo aktivno obdobje, ki seveda še traja in njem se posveča predvsem ustvarjanju, slikarstvu, neke grafiki, restauriranju, pa tudi pedagoško-antropološkem delu. Bera njegovih samostojnih razstav je res kar zavidljiva, torej ta številka se bliža 200 razstavam ali pa kar nekaj čez 180 jih je in verjetno se bo ta številka letos naj še kar precej povzpela. Sodeloval pa je tudi na približno 300 skupinskih razstavah. Jaz bi vam z veseljem tukaj naštela vsa priznanja in nagrade, ki jih je za svoje delo že prejel, ampak ker jih je tam okrog 50, bom ta del izpustila, ker se verjetno ne moramo zadržati tako pozno noč, tako da mi to seveda oprostite. Vsekakor na koncu ugotovimo, da gre za res eno tako impresivno pot, ki se tudi letos nadaljuje z bogatim razstavnim programom. No, ta razstava pa torej nosi naslov Čutni dialogi gozda in tukaj se je Veljko Toman podal
na raziskovanje gozda kot enega posebnega življenjskega ambijenta. In ta življenjski ambijent, nekako v senci mogočnih dreves, ki so največje rastline na našem planetu, spostavlja neka sebi lastna, imanentna ravnovesja. Glede na naslov, bi morda vseeno pričakovali nekoliko drugačne upodobitve. Morda neke upodobitve nekega samozadostnega, harmoničnega ravnovesja, nekega cikličnega izmenjevanja, recimo organske rasti, propada, rojstva, smrti, ne teh živih biti, ki v gozdu živijo. Ampak, če pogledate okrog sebe, te slike sicer so res estetizirane in likovno harmonične, ampak kar se sporočilnosti tiče, pa seveda govorijo prav o nekem neravnovesju, se pravi, ne izražajo tistega ravnovesja, ki bi ga morda v gozdu pričakovali. In to neravnovesje povzročamo prav mi ljudje, ki smo seveda najbolj invazivna, najbolj agresivna živalska vrsta in v gozd. Že dalje več ne vstopamo kot enakovredni souporabniki, če smo to sploh kdaj bili, ampak smo danes že kar neusmiljeni konzumenti vsega, kar nam gost ponuja. O tem malo tudi pišem v tem katalogu, ki ga lahko zamete in se lahko besedilo tudi preberete, tam je malce bolj razloženo. Se pravi, v gost gremo zato, da tam dobimo nek gradbeni les za našo strešo, za hiše, morda neke veje za lesne pelete, kost debla za razbarjenje. Lahko gremo tja zato, da si oddahnemo teh agresivnih mestnih vedut, ki smo jih spet ustvarili sami, pa se zdaj zatekamo v gost. Lahko si želimo svežega zraka, rehabilitacije, lahko pa tam iščemo samo nek umik v samoto, stran od soljudi, ki nam včasih tudi povzročajo slabe trenutke. Se pravi, gost res pomeni marsikaj. No in v vsem tem motivnem svetu Veljko Toman izbere upodobitve na kup zloženih hlodov ali pa nekih gozdnih ramp, nekih gozdnih posekov v različnih fazah. In ta gozdna debla res delujejo tako, kot da bi imeli neke amputirane končine, kot neki štrcli, tako izrazito so popredmeteni, neki objekti, ki sami zase kričijo po tem, kako pravzaprav invazivni smo ljudje v odnosu do tega naravnega sveta. No in tudi takrat, kadar avtor upodobi še živo drevo, tukaj so recimo odloženi hlodi, tukaj še živo rastoče drevo, tudi tam, ampak tudi v tem primeru so to vedno neka osamela drevesa, izolirana od drugih skupin, nikoli jih ne upodobi v neki simbiozi z ostalimi, ampak res kot izrazite osamelce. In ta rdeči bor, recimo, če ga dobro pogledate, pa če si v mislih morda prikličete sliko Ivana Groharja z naslovoma Cesan, boste morda tudi našli kakšno podobnost ali dve, predvsem v tem podarjenju neke osamelosti, rastline, ki se mora sama boriti za svoj obstanek nekje sredi ene take krute narave. Kakorkoli, vidimo, da ko Veljko Toman izbira motive, vse, ne samo slike iz te serije, ampak povsod praviloma te motive vsaj do določene mere abstrahizira, torej nikoli jih ne pusti neposredno realistične. Res pa je, da ponavadi tudi nikoli ne dospe do tiste točke, ko motiv ne bi bil več prepoznaven. Torej, skoraj nič od tega ni popolnoma abstraktno. V celotah tako še vedno lahko razbiramo neka drevesa, debla, pa gozdno podrast, razrito blato, neke vlake in tako naprej. Ampak, če pogledamo pa posamezne izseke teh slik, recimo, če bi odrezali kos platna ali pa tamle v sredje, med hlodi in drevesom, pa lahko govorimo o nekih v sebi zaključenih abstraktnih celotah. In tam pa res gre za neko kompozicijo, ki nima več predmetne vsebine in skoraj malo spominja na nek slog tako imenovanega abstraktnega ekspresionizma, kjer gre za to, da umetniki svoj notranji svet poskušajo prevesti na platno neposredno samo z oblikami in barvami. Torej, na videz gre za res neke naključne poteze, za nekaj, kar se slučajno strese na platno, pa po resnici so ponavadi tudi te kompozicije v sebi kar zelo harmonične, dodelane in tudi tukaj delujejo na nek način estetizirane. Kakorkoli, seveda je res, da ko Veljko Toman slika, ne glede na to, ali gre za še prepoznaven motiv, ali gre za neke abstraktne izseke, da je njegova poteza vedno zelo pogumna, smela, hitra, vehementna, skicozna, včasih celo nonšalantna, tako imam občutek, da mu je malo vseeno, kam bo padel njegov čopič.
Ampak v resnici, ker ta čopič pade vedno točno tja, kamor je namenjen, a ne, bi lahko rekli, da je ravno ta vehementna skicoznost prej odraz njegove virtuoznosti. Zelo dobro vlada čopič in druga slikarska orodja. In sam pravi, da gre to pripisati predvsem vsakodnevni vaji, da je treba veliko slikati in tudi pri njemu redko mine kakšen dan, ko ne prime za čopič, čeprav da vstopa v 9. desetletje svojega življenja. Jaz na tem mestu še ne bom čestitala za 80-letnico, ker jo boste praznovali enkrat decembra, če se ne motim, tako. Lahko pa seveda na tej točki čestitam za vse umetniške uspehe, za slikarske podvige, restauratorske podvige, za to, da si vzame čas tudi za pedagoško in andragoške dejavnosti in ne nazadnje tudi za to današnjo razstavo. Torej čestitke. Zdaj bo razstava odprta, jaz vas vabim, da si jih res dobro pogledate in poskušate podoživeti ta poseben ambijent gozda, tokrat skozi čute in čustva Veljka Tomana. Namreč zelo pomembno se mi zdi spoznanje, da doživljanje umetnosti nikoli ni samo estetska izkušnja. Doživljanje umetnosti hkrati pomeni tudi nenehno prevrednotenje konteksta, ali pa na novo postavljanje konteksta, v katerega potem dejansko umestimo svojo realno stvarnost, v kateri živimo. In zadnje čase pogosto krat podarjam, da je kontekst v resnici vse in skupaj s kontekstom se spreminja tudi naš pogled na svet. Mi vsi seveda upamo, da na bolje. Jaz sem za konec iskala eno misel, no ponavadi nekaj preberem za konec, ki bi opisovala človekov odnos do gozda ali pa kar do naravnega okolja, do narave nasploh. In niti nisem rabila iz prav daleč, našla sem misel kar v Svetem pismu, ne boste verjeli, in sicer v prvi Mojzesovi knjigi, ki pravimo tudi Geneza. V tem sestavku, no, v tej pasaži je opisano, kako je Bog Oče, ali pa naj bi Bog Oče ustvaril prva človeka, Adama in Evo, nesrečnega Adama, malo manj nesrečno Evo, ki je potem postala nesrečna skozi stoletja, ampak pustimo, da je to. Ampak skratka, njima je dal v upravljanje ta rajski vrt, ki predstavlja analogijo za naše naravno okolje in to pospremil z naslednjim navodilom. Citiram. Bog jo je blagoslovil in Bog jima je rekel. Bodita rodovitna in množita se, napolnita zemljo in si jo podvrzita. Gospodujta ribam, morju, pticam na nebu ter vsem živalim, ki se gibljajo po zemlji. Bog je rekel, glejta, dajem vam vse zelenje semenom, ki raste po vsej zemlji in vse sadno drevje, katerega sadje nosi seme. Naj vam bo hrana. Vsem živalim na zemlji, vsem pticam na nebu, vsemu, kar se giblje po zemlji in ima v sebi življenje, dajem živež vse zelene rastline. Zgodilo se je tako. Bog je videl vse, kar je naredil in glej, bilo je zelo dobro. Razmislimo, pa je bilo res. Odgovor si postrezite sami. Hvala. Hvala lepa, ste videli, da je bilo mečkem bolj strokovno kot moj uvod. In seveda imate tudi nekaj za razmislek. Preden pa predam besedo našemu dragemu gostu in mu damo čas, da bo razmislil, kaj bo povedal, je pred nami še na glasbena točka. Marcel Kočevar na kitari, avtor je Cardozo, naziv skladbe Milonga, mentorica Erika Rofat. Potem pa smo na vrsti vidva. Thank you.
še enkrat doslej, ne, ste videli, kako se na Trubarji domačiji prepleta umetnost slik, pa glasbe, pa šank umetnost, tako da je en tak lep konglomerat. Ampak to je čar tega našega prostora. Preden dam veliko besedo, moram citirati tekst našega dolgoletnega vodiča tukaj, Andreja Prhaja. On je od samega začetka tukaj. Bil je zdraven, ko se je slikalo, bil je zdraven, ko je prihajalo na 100 tisoč obiskovalcev. Njegov tekst o Veljku gre pa takole. Tako se je avgusta prikazal slikar in restaurator Veljko Toman s pomembnim poslanstvom, da vdahne glavni del vsebine spominski sobi. Njegova naloga je bila opremiti stene z napisi in risbami, ki sedaj predstavljajo pregled skozi Trubarjevo življenje in delo. Da pa je Veljko lahko sploh začel svoje delo, je bil najprej potreben brezhiben omet in obstojna osnovna barva. Mojstri so se bali vlage in so kar dvomili o obstojnosti barve in napisa. Kot alkimisti so čarovniško zamešali barvo in uspelo jim je. Zid je bil torej pripravljen in Veljko je lahko začel z delom. Pomagali sta mu hčerki, ki sta vestno izpolnjevali njegove zahteve in soba je ob delovni vnemi prvič zaživela. Tako sem imel tudi priložnost, da sem opazoval umetnika pri delu. Kar počaščenega sem se počutil in v mislih se mi je prikradel Michelangelo. Vem, da so take primerjave nemogoče, pa vendar. Sploh mi to, da sem opazoval njegovo delo, včasih pride še kako prav, ko me obiskovalci vprašajo, kdo in kako je to naredil. Če odblizu pogledaš besedila na steni in če imaš dovolj vztrajnosti in živcev, lahko prešteješ, kolikokrat je moral Veljko pomočiti Čopiču barvo. Ne verjamem, da se bo našel tak junak. Bilo pa je tudi zelo zabavno. Ne pomnim, da bi kdaj Veljkota videl slabe volje. Vedno je bil nasmejan in njegovo pripovedovanje o čemarkoli je bilo vedno začinjeno s prefinjeno duhovitostjo. Veljko Toman je v vseh teh letih postal in ostal naš gost. Veljko Toman. Najprej bi rekel, če se tukaj izbira ta energija, se je ta moment, mislim, danes zbrala pa skoraj polovica Slovenije, iz polovice tega območja. Ne? Iz Gorenjske, iz Dolenjske, iz tlele Ipak, ne? Čez Velike Lašče, Ipak, ste vi tukaj doma, tem Grosuple, Cerknica, Hrvaška, tudi zelo nam. Se zahvaljujem vsem vam, da ste prišli na tole razstavo, ko se mi najprej tudi meni zdela 6 slik, kaj bo to, to bo pa malo mala, ne. Ampak sem zaupal tej Marjani Kustosni, ki mora reči, da je ma nos in ve, ko v tisti množici veliko, neštevilno, kot bi se tem rekli, sliko jih imam doma, je zbrala točno teh 6 in rekla, to bo razstava. No, in ta razstava je res. Jaz mislim takole, vsem ljubiteljem umetnosti, ko so danes prišli sem, pa če jih je kaj, so te besede galne o načinu slikanja, o delu, o razmišljanju, o opazovanju gozda, ko je zdaj tukaj gost, ne, je to, ko zaprav, jaz stalno to gledam in ko se vozim mim teh poseg, vidim slike. Tukaj, ko je rekel eden, jaz ne iščem motiva, slika mene najde. Tako so mene te slike najde. Ne? In jaz njih sam naredil. Ne? Roka jih je parela Čopič, srce jih je pa naslikalo. In to je bistvo tega. Ne? Ti moraš srce poslušati, ko roka slika. In to ne vem, mogoče se malo tudi to abstraktno sliši, ampak tako je. In
če bom še le nekaj časa lahko tako delal, da bo to tista moja, bi rekel, glavna stvar, glavna naloga, da to delam, bom delal. Ne? Poleg tega tukaj vidim dve moje palete, dve moje andragoško-pedagoške izobrazbe, kako se bi tem rekel, da ti povej. Promaš. Ja. In te vse to vejo, veste, ko mene poslušajo ure in ure, sej, včasih si mislim, da pa seme že imajo pol kupar, lej, eno leto, drugo, tretje, četrto, peto, deseto leto, ne. Pa kaj imajo od mene, ne? Nič, pridem k njim in se, če druga ne, lepo se imamo, kar se pa naučijo, pa ne vem, sej, glavno, da se imamo tiste tri ure lepo, tako se imamo zdaj tukaj na tej pol ure pa eno uro, mrske, bote, mislim, da eno malenkost bote tu tudi vi pridobili nečesa, kar do zdaj mogoče niste vedeli, zlasti o meni niste vedeli mrske, ne. Vse še veliko stvari takih, ko pa niso to za širšo javnost, ne. Pa so se tukaj dogajali, ne. Tež, ne. Tako, in slike, to je en ciklus slik, ko tako, ko ga pogledam, srečem, ja, tudi tukaj bi bilo pa še vredno kdaj narediti, pa še kaj iti, ne. Me pa skozi, bi rekel, dražijo te motivi, ne. Pa si rečem, a bi naredil ali ne? Ne bom. Ko je že dosti tega, ne. Ko me pa včasih kdo vpraša, kjera je pa tvoja najboljša slika? Kjera je tista tvoja, ko ti je najbolj pri srcu, ne? Reči, ne vem. Mogoče bo najboljša slika šla z mano. Ne? In vsak trenutek, ko ga pa zamudiš, da pač nekaj ne delaš, nekaj ne ustvarjaš, to, če se s kom pogovarjam dal časa, rekel, le, mogoče bi pa zdaj tista slika bila, pa sem s tabo za pravo čas. No, to je, vse pravim, to je ta miselnost enega slikarja, kreativca, tudi rekreativc sem bil včasih, ko stalno misli pa hlepi po nečem, da bi delal, ampak so tisti srečni trenutki, ko se mu odpre. Vse skozi trenira, ne. Tok atlet tudi, če trenira tek, vsak dan gre na stadion, pa nešteto korakov okrog stadiona preteče, ne. Ravno tok je slikanje, ne. Če ti vsak dan ne treniraš, tudi v nedelju ne bo zmagal na mitingu. No, to je tok malo prenešeno, ampak brez dela ne more biti uspeha. Ti si lahko umetnik, pa zelo pameten na, ko se že tem reče, na jeziku, ne? Ko je treba pa to z rovco, pa srcem narediti na papir ali pa na platno, je pa že malo težje, ne? Dostkrat sem bil v takih situacijah, da sem kje slikal, ne? Pa vse je što, če kdo bliz pride, zdaj živejo nekateri, ne? Da se malo bolj dalje, če v stran grejo, da so pa še oni pošprica, ne? Pa to, pa ko pa to. Pa so tokle gledali, jo rekel, tokle pa cat, to pa ni nobeno, kunš, ne, to bi pa jaz tudi rekel, lej, čopič, barvo imaš tukaj, papir, pa dej, ne, in je začel malo delati, veš, nekateri so tukaj samo zavestni, da to zares vzame, ne, pa nekaj časa maže, gleda to, ko snijem smazil, pa bo pa ne mi en tak zemf nastane, ne, ja rekel, že to pa ni tako komfort, nas nekaj, no, lej, no, pa ne, tako, ampak, če nimaš tistega prvega korajže, da bi začel pa probo, pa delo, pa še enkrat, pa še drug dan, pa še naprej, pol ne boš nikoli nič. Če pa začneš, pa se ti ne posreč, pa te cela familija pol doma grdo gleda, koliko si zapravil barv, pa čopičev, pa še potleh si pomazal vse, to se pravi, da so ti zelo tesno ob tebi, ti s tabo sočustvujajo, ti dajo podporo na ta način, ne, moraš pa uspeti nič. Zdaj ne vem, koliko bi jaz to zaključil, da bi... Bom jaz. Ne. Hvala lepa.
kot da pustili govoriti. Pač, ja, ni šans. Vse se še nekaj ne povedal. Ja, se vem. Pa tebe videl, pa to predjelo, dej mi. Veliko, jaz se ti za vsa ta leta simbolično zahvaljujem. Namreč na trgovju Redo Noči imamo zdaj cel kup nekih takih pristnih izdelkov iz domačih krajev, pa povezanih s tukajšno kulturo, s tukajšnimi umetniki. Tvojega imena še ni, pazi, ne? Ampak kakorkoli, ne? Tukaj je ena stritarja beležka, ker boš počas si mogel kje zapisati, ne? Dobro, ja, v redu, v redu. Tukaj je ena šalčka od Trubarjeva, oziroma, ja, Trubarjeva, tako. Tukaj je pa nekaj za razkužiti to. Zdaj, to sem pa že enkrat ti za razkužiti, tle se ne videl, pa sem rekel, da me to gr nekaj žgečka, pa sem hitel. Skratka, zadeva je uporabna in v spomin na vsa tvoja dosedanja leta. Hvala. In v spodbudo za prihodna tvoja leta. Zdaj se pa vsed. Ker imam nalogo tole zaključiti, pred nami je seveda pogostito, da boste kam ušli. Tu bo tudi tukaj notri, lahko greste ven na zrak, prijete nazaj, kakorkoli že. Veliko eno vprašanje vam zate, ta razstava je tudi prodajna ali imaš kakšno zase? Ja, sicer je bila rezervirana, tukaj je zastopnik Kempinskega hotela, je prvi rekel, če je bila tudi razstava. Sam se rekel, ja, če je res, da sem rekel, da je za nami. Polovico dej, pa se pomenimo naprej. To, da ni za Aro, to se je zelo. Je dobro. Dobro. Ok, to je bilo v vednost se vami nam, ne? Da ne boste zdaj šli vsi tisto obveznice državne kupovati, ne lahko. Bolj pametno, ja, bolj pametno. Tako, ne, skratka imate na izbiro varianto dve. Moja dolžnost je, da se za koncu zahvalim se vam za en lep krasen obisk, za odlično vzdušje, za energijo, povejte to naprej. Zahvaljujem se našim gostom, učencem glasbene šole Ribnica. Pred nami je še zadnja skladba, ki jo bo zaigral Matija Košir na klavirju. Gre pa za Gilokovo omaž to Chopin, sino. Mentorica Mirjana Zelič-Brnčič. Zahvaljujem se seveda naši Barbari, ki je tle nekje, ki je vse to skupaj organizirala. Ko pa Marjani, ki je pripravila strokovni del te razstave z scenarijem. Kaj moram še kaj pozabil? Ne, to je to. Skratka, ostanite na prireditvi še naprej. Uživajte na Trubarjevi domačiji, poneste to energijo domov in širše. Hvala lepa. Stava je odprta, o štiri. Ja, zdaj stava je odprta. Dobre. Pozabil sem pa prej, Demšar je v mojem, če si ti, ona je pa pripeljala polrakitne na razstavu.